Zdaj, pridružila se nam je še Nika Kovač, direktorica inštituta 8. marec, ena od pobudnic kampanje Jaz tudi in avtorica knjig Pogumne punce in Moja odločitev, pričevanja, pravice in predsodke v splavu. Njen prispevk nosi naslov Korona, spol in samozaposlenost. Tako da, kar izvoli. Živjo še en lepo zdrav z moje strani. V resnici sem si zamislila, da bi v svojem današnjem prispevku nekako probala povezati neke prakse feminističnega boja z prizadevanji za delavsko pravičnost in pokazati, da v resnici to eno brez drugega ne more in mogoče nakazati, kaj lahko je ta recept, ki nam kdaj pa kdaj pribori tudi kakšno zmago v teh časih, ko imamo občutek, da nas vaš čas premagajo. Torej, začela bom samo kampanjo Jaz tudi, ki smo jo začeli v Inštitutu 8. marec, dobra 3 leta nazaj zdaj že. V bistvu kampanja Jaz tudi sledi kampanji MeToo iz Amerike, ki se v bistvu prizadeva za nekako odpravo spolnega nadlegovanja in nasilja. Je pa res, da je ta ameriška kampanja bistveno drugačnejša od naše, zaradi tega, ker so v njej predvsem spregovorile hollywoodske zvezdnice oziroma njih se je slišalo. Začel se je s tweetom Alise Milano, ki je napisala Me Too, v znak tega, da je bila tudi ona spolno nadlegovana strani enega vidnejših producentov v filmski industriji. Inštitut 8. marec pa se nam je zdela ta kampanja problematična, predvsem zaradi tega, ker je bila zelo podvržena nekemu spektaklu, zaradi tega, ker je v resnici bilo slišati samo glasove ljudi, ki imajo neko družbeno moč, ki si lahko plačajo drage odvetnike in ki v bistvu imajo nek ugled že v sami javnosti. In v bistvu je tako, da smo mi v inštitutu zadržkom to kampanjo spremljali, potem pa je na nas prišla neka pobuda, da jo prenesemo tudi v Slovenijo, kjer tega spontanega govora o spolnem nadlegovanju in nasilju ni bilo. Mi smo vzpostavili anonimen obrazec, preko katerega smo začeli zbirati pričevanja o spolnem nadlegovanju in nasilju. In kar je bilo v bistvu zelo povedno, je to, da so prihajala pričevanja ljudi, ki so najrazličnejših starosti, ki opravljajo najrazličnejše poklice in pojavile so se nekatere karakteristike, ki so zelo zaznamovala posamezna pričevanja. Kar se tiče recimo prekernosti pa samozaposlenosti, se mi zdi mogoče vredno orisati 2 primera pričevanj, ki smo jih dobili. Pričevanja, ki se dogajajo na delovnem mestu, so izjemno pogosta in vedno pride do tega nekega spolnega nadlegovanja in nasilja strani nekoga, ki ima družbeno in ekonomsko moč in v bistvu tudi odloča o tem, a bo ta oseba zaposlena, na kakšen način, koliko denarja bo imela. Imeli smo pričevanje osebe, ki dela v menedžmentu, ki je redno zaposlena, ki ima visoko plačo in ki je v bistvu popisovala to, da je bila deležna spolnega nadlegovanja in nasilja na enem izmed sestankov, kjer se je njen nadrejeni začel neprimerno dotikati in pogojeval njeno napredovanje z spolnim odnosom. Ne? Ta oseba je imela varno obliko zaposlitve, rekla je, da si je upala postaviti mejo, čeprav je bilo težko, pogosto te meje ljudje ne postavijo zaradi nekega strahu, ampak je imela možnost ukrepanja in je to mejo zarisala in napiše, da se ob tem ni bala za svojo službo, ker je vedela, da ostaja pač nekako zaposlena. Po drugi strani pa so najpogostejša pričevanja, ki jih mi dobivamo, pričevanja punc, ki delajo kot natakarce, ki delajo kot hostese, ki delajo v bistvu v službah, ki so ali študentska dela ali pa dela preko njihovih SP-jev. In kaj nam one pišejo? Pišejo to, da kdaj sprejmejo kakšno službo, preprosto zaradi tega, ker vedo, da bojo bolj plačane, če bodo pripoznale tudi to, da bojo na tem delovnem mestu kdaj neprimerno dotaknjene, da bojo mogle biti pomankljivo oblečene in da bodo
mogle požreti tudi kakšno opasko. Ena izmed pričevalk je napisala, prišla sem v Ljubljano iz manjšega kraja, plačati si moram študentsko sobo, opravljam delo kot hostesa, kjer vem, da se me bojo moški dotikali, to so mi povedali tudi na razgovoru. In to delo sem sprejela, ker dobim na mesto 5 evrov, 9 evrov in s tem si lažje plačam sobo v Ljubljani. Torej, osebe so prisiljene sprejeti neko slabšo delo zaradi svoje eksistenčne situacije. Druga stran, ki nam jo je razkrila ta kampanja, jaz tudi z vidika teh nekih delavskih razmerij spola in spolnega nadlegovanja in nasilja, pa je to, da osebe, ki so v prekernih razmerjih, ne upajo reči ne svojemu šefu. Pričevanje recimo nekoga, ki upravlja delo na takrce, govori o tem, da se je lastnik lokala jo večkrat neprimerno dotikal, da je bilo to neko kontinuirano delovanje, ona pa je imela doma za plačati položnice, imela je za plačati sobo in vedela je, da takega dela ne bo našla in zaradi tega se svojemu v bistvu delodajalcu ni uprla. In tukaj se mi zdi nekako prvi doprinos, prvi pokazatelj tega, da ne moramo ne misliti spolnega nadlegovanja in nasilja, feminističnega boja, brez mišljenja neke delavske strukture, brez nekih razmerij, v katere so osebe vpete, predvsem zaradi tega, ker zelo vplivajo na to, kako se osebe odzivajo. Še en pokazatelj tega je to, da pogosto nam tudi kdo napiše, da bi si želel javno izpostaviti, da nima problema s tem, da se razve njegovo ime in priimek in to so načeloma osebe, ki so že v pokoju ali pa osebe, ki imajo neko varno obliko zaposlitve, recimo univerzitetno, kjer vedo, da so zaščitene tako kočevski medvedi. In v bistvu v inštitutu ves čas izhajamo iz tega, ves čas probamo povedati, da se ne da v tem svetu, v katerem smo, v bistvu spregledati tok ključnega faktorja in da je potrebno vedno upoštevati tudi to neko komponento. Naša teza celo je, da če bi bilo več rednih oblik zaposlitev, če bi bilo več varnih oblik zaposlitev, bi bilo spolnega nadlegovanja in nasilja bistveno manj, zaradi tega, ker se takrat razmerje moči tudi uravna. Po eni strani je recimo to bila lekcija kampanje Jaz tudi, po drugi strani pa se nam je začelo dogajati, da na inštitut prihajajo vedno nove in nove zgodbe, pobude ljudi, ki so se znašli v nekih stiskah in ki želijo, da v bistvu mi na mesto njih spregovorimo ali pa kaj naredimo. In en primer, ki se mi zdi zelo poveden, se je zgodil v času prvega vala korone, torej v času prve epidemije in prvega zapiranja ukrepov, ko so se na nas obrnile v bistvu samozaposlene mame, predvsem kozmetičarke, frizerke, lastnice pasjih salonov, torej ženske, ki imajo svoje neke SP-je, ker so imele občutek, da so izpadle iz tega koronskega paketa in niso vedle, a lahko računajo na pomoč ali ne. Napisale so nam celo to, da ko so brale pričevanja kampanje Jaz tudi, so se počutile dovolj pogumne, da nam napišejo svojo zgodbo, ker bomo mogoče mi razumeli, kaj se dogaja in bomo znali zaznati, kje na zakonodajni ravni tiči problem, da oni niso prepričani, da bojo dobili pomoč. Ne? Če je prvi nauk tega mojega kratkega, ne vem, predavanja ta, da moramo govoriti zgodbe ljudi, je drugi nauk, da ko bomo govorili zgodbe ljudi, da bojo ljudje nam govorili te zgodbe in da bomo lahko iz tega zaznali strukturna mesta, kje je kaj narobe, kje stvari ne delujejo, kje stvari v bistvu je treba jih spremeniti in jih bomo sploh zaznali, ker drugače teh informacij ne dobimo. Torej, samozaposleni starši
so nam napisali, da oni so zaprli svoje salone, takoj, ko se je, ko se je v bistvu pojavil ta odlok. In oni so napisali eksplicitno, da zaradi tega, ker imajo majhne otroke, ne želijo delati na črno. Torej, da so zaprti v svoje neke sisteme. Zame najbolj neka zgodba, ki se mi je vtisnila v spomin, je bila zgodba ene od mam, ki prihaja iz manjšega ljubljanskega mesta, ki je odprla svoj pasji salon. In ona je rekla, da je zaslužila iz meseca v mesec ravno dovolj, da je pokrila vse te svoje osnovne stroške. Torej, nič ni imela na strani, takoj, ko je izpadlo delo, se je začela tako kot domine in vse podirati in na koncu, v bistvu po 3 tednih, mesecu dni je bilo jasno, da nima ne za hrano, ne za plačati vrtec, ne za nič. In ko smo potem gledali ta paket koronskih ukrepov, smo ugotovili, da je vlada v resnici jih spustila zaradi ene zelo bedne birokratske zanke. Ta birokratska zanka je bila, da so samo zaposleni starši dobijo možnost, ko rodijo otroka, da za neki let se zaposlijo za poln delovni, za polovičen delovni čas. V bistvu država jih spodbuja, da več časa preživijo z otrokom. Teče jim delovna doba in polna pokojnina, plačujejo pa polovične prispevke. In zaradi tega, ker je bila dikcija zakona taka, da je zelo jasno napisali, po katerih oblikah moraš biti ti zavarovan, so oni iz tega paketa izpadli, čeprav so normalno delali in čeprav jih je država spodbujala. Teh staršev ni bilo veliko v resnici. Tam okoli 300 smo mi potem šteli glede na to, kaj se dogaja. In zaradi tega so jih vse politične stranke na začetku ignorirale. Oni so še preden so nas kontaktirali, so pisali na veliko vsem strankam, ki pa pač se na to niso odzvale. Jaz zdaj ne vem, a to zaradi tega, ker je bila epidemija, pa niso mogli njihovi aparati tega predelati, ali pa zato, ker se je zdel to tako majhen problem za tako majhno skupino ljudi. Je pa za te ljudi to pomenilo hudo eksistenčno stisko. Pisale so nam, da ne morejo pokriti najemnine za stanovanja za salon, in takrat smo se na srečo mi lahko zmenili z Levico, da se je vložil čez noč amandma, ki pa je potem padel na glasovanju. In zame osebno še ni bilo hujše naloge, odkar delam v inštitutu, kot povedati tem staršem, da jim država ne bo pomagala v prvem paketu. Takrat se je ena od mam je meni napisala, če ji lahko pripeljemo moko pa mleko, ker pač je rekla, da ničesar nimajo, čeprav delajo, in v bistvu prosila za pomoč v tej obliki. Mi smo se takoj povezali s humanitarnimi organizacijami in jim zagotavljali neko plačilo položnic, ampak poanta je bila ta, da ko smo mogli reagirati, smo se odločili za spet te njihove življenjske zgodbe. In smo rekli, vi boste govorili, ne bomo mi govorili, mi bomo zrihtali, da se zakon napiše, ampak pomembno je, da se slišijo ljudje, ki so za tem in da se pokaže vaše zgodbe, da se pokaže, da to niso ljudje, ki bi bili leni ali pa ljudje, ki bi izkoriščali sistem ali pa karkoli, ampak pač, da je pomembno na to upozoriti. In šele s temi nekimi zgodbami, ki so zarisale, kaj je resničen problem, smo prišli na televizijo, smo prišli v bistvu prime time programov in smo začeli šele takrat medije zanimati. Ne? In to se mi zdi še en recimo napotek k temu aktivističnemu boju je to, da če imamo zgodbe, jih je vedno treba vezati na konkretne ukrepe in na kritiko cele družbe in celega sistema in cele razredne strukture. Je pa res, da politikov to ne bo prepričalo, ne bo jih prepričala razredna analiza, ne bo jih prepričala so pa čustva ta in življenjske usode, ki pa lahko koga premaknejo in takrat so potem te starše v naslednji fazi vložili, dal noter v te sheme pomoči, na katere so pa mogli spet čakati nekaj časa. Tako da ta druga izkušnja v bistvu nakazuje, kako je pomembno ta glas ljudi spraviti naprej, koliko je pomembno, da ne govorimo o nekih abstraktnih stvareh, ampak jih vedno podkrepimo s konkretnimi zgodbami nakazuje pa še na eno stvar in sicer na to, da so osebe, ki so nam
takrat po večini pisale, bile mame, torej samozaposlene mame, zaradi tega, ker je preprosto trčmo v nek drug moment, da je ena od oblik podrejenosti v tem sistemu, je podrejenost po spolu. In da vsi poznamo podatke, več prekerk je žensk, več samozaposlenih je žensk, več žensk živi pod pragom revščine in tukaj se je zgodil nek tak simptomatičen moment, da se je v resnici to dvoje ponovno povezali in pokazali, da zaradi tega, da v bistvu spet nasrkajo ravno ženske, čeprav je bil tudi kakšen oče vmesa. Tako da moja končna poanta je ta, da če želimo se boriti za dostojno delo, če se želimo boriti za enakost med spoli, moramo te stvari povezvati. Zelo pomembno pa je, da imamo za sabo konkretne ljudi s konkretnimi izkušnjami, ki nam v bistvu predstavljajo vir nekih informacij in šele iz tega lahko naprej izhajamo. Ena od naslednjih akcij, ki jih imamo v inštitutu planiranih, je začeti govoriti o porodniškem dopustu oziroma o porodniški, ker pridemo spet do istega problema. Tle pa imamo eno pravico, ki se nam zdi zagotovljena, ki se nam zdi priborjena, s katero se hvalimo s tem dolgim porodniško odsotnosti, ampak dejstvo je, da večina ljudi več ni redno zaposlenih in da te porodniške ni. In to je treba nasloviti in delali bomo na isti način, kot smo delali do zdaj in bomo zelo veseli zavezništev, ker samo tako bomo lahko stvari premikali naprej. Nika, hvala. Zdaj, od vprašanj se je zaenkrat naredila ena povezava s filmsko industrijo, rečemo temu vprašanje v zvezi z filmom, ki je bil predvajan na letošnjem LIFU Asistentka. Jaz se ga nisem ogledala, ampak predvedevam, da govori o spolnem nadlegovanju na delovnem mestu. Tako da vprašanje je, če meniš, da ta film v bistvu primerno prikaže te situacije, skozi katere gredo ženske na delovnem mestu. Ja, v bistvu film je meni eden izmed boljših, ko sem jih pogledala na LIFU, prikazuje zgodbo asistentke, ki je pač nekega filmskega producenta, nikoli se ne izgovori, kdo ta filmski producent je, kaj dela. Je pa v bistvu pač nastal scenarij na podlagi številnih intervjujev z asistentkami Weinsteina. Zakaj je ta film tako dober, je zato, ker v bistvu prikaže usodo ne osebe, ki bi bila direktno spolno nadlegovana, ampak tistega, ki je bil zraven in je to vedel in bil tiho in ponovno pokaže, da eden od mehanizmov, zakaj je ta oseba tiho, je ravno delovno okolje. Ta asistentka dobiva številna opozorila, da če hoče napredvati v karieri, naj se ne vtikuje v to in cel kolektiv v bistvu trpi to kapricioznost, grozljivo obnašanje tega šefa in te njegove eskapade ženskami, zaradi tega, ker hočejo profitirati na naslednjih stvarih. Zdaj, prej si omenila tudi, da je bilo ena glavnih zadev v bistvu, da so se mame, v bistvu samo zaposlene mame obračale na vas. Tudi mi smo v bistvu prejeli od teh anonimnih zgodb, ki smo jih potem tudi posredovali odločevalcem, je bilo tudi precej žensk in dejansko ne samo, da so ženske bolj na udaru pogosto, tudi prevladujejo pogosto med tistimi, ki se skušajo angažirati. Zdaj, ena taka mogoče cinična opaska bi bila, da mogoče to zato, ker so ženske najbolj navajene, najbolj pripravljene delati za ston, da pa dajo čas za to, da se nekaj spreminja, da se nekaj naredi, kljub temu, da ni obljubljenih takojšnjih rezultatov. Tako da recimo na tem področju upam, da pač se bo kaj tudi spremenilo. V resnici zelo zanimivo bilo, ko smo mi lih fajtali za te samozaposlene starše, kako smo prvič delovali z neko skupnostjo
ljudi iz čist drugega socialnega kroga, ki v bistvu v začetni fazi sploh niso znali razumeti, kaj je sistemski problem njihovega statusa. Ne? In se mi zdi, da je to en pomemben korak, da vedno ljudem zraven pokažemo, kaj je problem in na kakšen način ga je treba v širši slike naslavljati. Ne? Pa še zanimivo je bilo meni to, da takrat je bilo blazno veliko jeze v njih, zakaj so dobili socialno pomoč ljudje dodatno. Ne? In kako se v bistvu ljudje, ki so nasrkali strani oblasti, obrnejo proti nekomu, ki je še v slabšem položaju kot oni, je nekaj res zanimivega. Je bilo pa simptomatično, da so pol na eni točki proti koncu tega boja, ki je kazali, da nam ne bo uspel, vsi začeli razmišljati o tej socialni pomoči. No? Ja, na koncu ljudem drugega kot to res ni ostalo, ker tudi mnogi prekarci, ki nimajo pač nekih zavarovanj na podlagi zaposlitve, so se na koncu mogli obračati k pač socialni podpori. Zdaj imamo sam še eno kratko vprašanje tukaj. Alenka pravi, da okolikor oseba ni zaposlena, potem, kot ste omenili, nima pravice do porodniškega dopusta, ampak verjetno ima neko drugo vrste pravico, kot če bila, naprimer, študentka v času rojstva otroka, naprimer, kot starševski dodatek za časa eno leto od rojstva. Ja, jaz sem v bistvu bolj hotla govoriti o samozaposlenih, torej o ženskah, ki imajo SP-je in v bistvu pač zanosijo in grejo na porodniško. Jaz sem delala eno raziskavo o reproduktivnih pravicah žensk, ki je pokazala, da kljub temu, da one neko zelo majhno porodniško glede na zaslužek dobijo, so prisiljene že po 2 mesecih začeti delati na črno in delajo na črno zaradi tega, ker jih je po eni strani strah, da bojo izpadle iz trga delovne sile, po drugi strani pa nimajo dovolj denarja. Ne? Tako da ne moramo več govoriti o tem obdobju dela, ki ženska res ga preživi samo z otrokom. Kaj se pa tiče v bistvu študentov pa študentk, je pa tukaj dodaten problem ta, da so recimo v prvem valu korone jih metali ven iz študentskih domov in se sploh ni jemal študentskih družin kot nečesa posebnega in ta dodatek za 150 evrov, ki so jih dobile študentske družine, ki je bil isti kot nek študent, ki živi doma, kar je spet pokazalo, da je v bistvu to neko polje, ki je popolnoma pač spregledano. Ja, se kot zanimivost, ker slučajno spremljam to področje, lahko to menim, da se je recimo letos s klubom študentskih družin ukinilo financiranje strani študentske organizacije, ker zaradi te spremembe pravna oseba javnega prava in to in pač so očitno začeli se mi boj, da slabo sliši. A je zdaj kaj boljš? Je boljš? Ok. Tako da, ja, v bistvu iz vseh strani se nekako dogaja neka zapostavljenost, tudi strani študentskih organizacij samih, tako da upam, da na tem področju pač tudi študentske družine same mogoče, da dobijo večjo prepoznavnost, ne vem, da pač jim tudi sami lahko začnemo dajati več glasu in tako naprej, tako da res je taka, mislim, tako in kot študenti ranljivi in še kot družina še bolj, ne, tako da to je res ena zadeva, ki bi se bilo treba popraviti. Zdaj, če ni več kaj posebej drugih vprašanj, Nika, če imaš še kaj za pripomenut, karkoli? Ne. Ok, pol najlepša hvala za prispevek.